Kaj bi na koncu oddaje Pot poti položili na srce našim gledalcem? Pot poti? Če imate že pot izraz, potem kar postanemo v tem izrazu, je zavrali, jaz sem pot in resnica in življenje. Pot je evangelij. Ko ne vemo, kaj bi, je to vodilo. In tudi življenje, se pravi, polnost že sedaj in mogoče tudi v večnosti, igral mesec november, nas bo tega spomnil, da smo bili mi na poti, ko smo na grobu, se spomnimo, da bomo mogoče dovoliti tudi mi tam. Vemo, kam gremo, poznamo pot in kar pogumno po tej poti. To ni poceni tolažba. Jezus pravi, ne dobro je gospod, gospod, pa lepo vzdihuje, to še ni dost. Ampak, dobro spomnuje volje vmaga, če je tam. Dobro, same vsak dan svoj križ, pa še križ do drugega in ga nosi, ta je moj učenec in ta je tisti, ki me ljubi. Njega bodo i moj oče, moj njemu prišla in pri njemu pribivala. In te modrosti želim sebi in tudi vam, ki nas je zdaj poslušal.